Preden se to razvije v ene čudne dimenzije. Lepo pozdravljeni, hvala, ker ste prišli na mogoče malo nenavadno lokacijo, ampak z razlogom. Zato, ker bo čez 1 leto točno na tem prizorišču veliko praznovanje, zgodil se bo karneval, 10. obletnica Joker Out. In ravno kar ob 10:00 se je zgodilo kaj? Vstopnice so šle v prodajo, uradno. Če v enem letu ne prodamo, pa tudi ne vem. V glavnem, danes smo si zamislili eno tako popolnoma sproščeno združenje. Najprej mogoče en tak čist mali uradni nagovor, če nam ne bojo baloni ušli. Kratka popustitev za vas, da se vam zahvalimo, da ste prišli. Pa seveda fajnte bojo na voljo za vaše vprašanja in za izjave. Jaz pa bi na začetku samo si želela za uvod zgodbo, zakaj sem danes tukaj na tem travniku, ujeti med fakultete, kratka, ker delava ploščad. Ja, dober dan vsem še z naše strani. Jaz bi se vam tudi zelo lepo rad zahvalil v imenu celega mena, da ste tukaj. Vem, da je ura relativno zgodnja, tako da hvala vam. Zakaj smo danes tukaj? Mi smo nekako želeli za svojo 10. obletnico imeti koncert na eni lokaciji, ki ni, dajmo reči, klasična lokacija, kjer slovenski izvajalci delajo svoje lastne koncerte. Mogoče ta neka želja, da nekaj narediš kao prvi ali pa med prvimi, ne vem. Ampak tale lokacija tukaj na Kardeljevi ploščadi se nam je zdela za to priložnost popolna, ker je v bistvu Joker Out nastal za Bežigradom. In se nam je zdelo zelo lepo, da to svojo besedko praznujemo doma. Veliko časa smo preživeli tukaj okoli, nekaj nas je tukaj tudi hodili na fakulteto, tako da smo tle preživljali in dneve in večere in polil sem vodo in tako naprej. Tako da ja, se mi zdi, da je v bistvu na koncu, ko je prišlo do ideje, da je bila taka no-brainer ideja tale Kardeljeva ploščad. Zdaj bi si pa mogoče od vsakega želela slišati en spomin na zadnjih 9 let. Tak, ko prvi pade na pamet. Kar jaz začel, mi smo imeli prvi prostor za vaje, ko smo 2016 naredili band, je bil tamle čez cesto v taki ogromni hali, v nekem majhnem 3x3 recimo kubiklu, 3x2, v glavnem res majhno, tako da dejansko naš band je nekako odraščal čez cesto od tega prizorišča. Tam imamo celo nek video, ki smo igrali, Kreni prema meni od Party Breakers ali nekaj takega. V glavnem, no, lep spominček, pa zelo, zelo blizu tukaj. Da vam dočaramo, kako je to v bistvu izgledalo. Ta velika hala je bila namenjena v bistvu ustvarjalcem nekih video vsebin, pa kreativnih vsebin, pa tako naprej, pa marketinga. In vsak je imel ta nek svoj cubicle, ki je bil narejen iz kartona v bistvu. Tako zelo, zelo lušten. V glavnem nam je od našega basista Martina bivšega oči hotel narediti uslugo, ker je njegov kolega pač imel to čez, ne, in je nas spravil v ta cubicle, da smo mi lahko imeli kao svoj plac za vaje, ampak valjda se je izpostavilo, da tisti ljudje ne morejo več v miru delati, medtem ko mi v tistem kartonastem cubiclu nabijamo. Tako da bi rekel, da za prvi plac za en band je bil in zelo dobra ideja in zelo velik fail, ker definitivno ni delal, si bomo pa zapomnili za celo življenje. Ja, spomin. Cvetličarna, jaz bi rekel Cvetličarna predstavitev prvega albuma. To se je nam takrat zdelo, če ne celo mogoče v glavah definitivno bolj zastrašujoče, kakor danes, ko delamo Kardeljevo ploščad. Jaz se vedno spomnim na leto 21-22, poletje, ko smo imeli po moje rekordno število koncertov v Sloveniji takrat. In to je bil še obdobje, ko smo se vozili malo s kombi, malo s svojimi avti na špile, ni se vedeli, kje bomo spali. Zato sem se jaz takrat avto predelal v poslo in sem ponovadi Jančija povabil, da prišli z mano po špilu. In ja, lepo poletje, no. Glede na to, da jaz nisem z bandom teh 9 let, kar oni obstajajo, bom izpostavil
Eurovizijo, no, se mi zdi, da je to en tak spomin, ki mene najbolj veže na ta band in definitivno je bilo to eno obdobje, kjer smo se, saj jaz z vami in po mojem tudi vi z mano najbolj zbližali in tako je nekaj, kar pač bo ostalo. Ja, spomin, ki je pa meni prvi prišel na misli, je pa v bistvu tak, ki se je mogoče zgodil še celo pred našimi prvimi vajami in pa lih tam na začetku. In vem, da sem si z Bojanom nekaj pisala ono zvečer po sporočilih. V bistvu so bile samo neke nore misli, fantazije, kam lahko ta band pristane in vem, da takrat so bile Stožice ultimativni cilj, ki se je itak takrat zdel nerealen, ampak Stožice smo naredili zelo uspešno in zdaj nas čaka Kardeljeva ploščad. Tako da lepo, da vedno najdemo nove poti, da nadgrajujemo svoje sanje. Ja, jaz mislim, da je bil to tak lep zaključek. Zdaj pa je čas, da jih razdelimo, 2 po 3, pa jih lahko vprašate, kar ste si zamislili za danes. Vstopnice za karneval so šle v prodajo, prva risanka je zunaj. Ampak mogli se bomo zamaskirati, da nas ne bo noben prepoznal. Čist smo anonimni. Hej, Joker out. Ja, še ena odpiljena ideja Joker out. Zdaj samo še čakamo na verjetno največji dogodek leta 2026. Pričarali bomo en karneval, ki bo trajal čez cel dan. Dogajanje bo dnevno in potem začer naš koncert. Imamo še nekaj presenečenja, ki jih v tej fazi še ne bomo izdali. Kaj pa jih boste? Smo radovedni, a ne? Kakšen tak zelo zanimiv gost, ki ga še ni bilo v Sloveniji mogoče. Zakaj karneval? To izhaja iz pesmi Novi val, kjer fantje prepevajo: Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od dal. A ta besedica prvotno ni bila mišljena za to pesem. Nesiguren sem bil v besedi, Ja, ni bilo nekaj drugega. Tako. Nesiguren si Ja, bil. ne slišiš lih karneval pogosto, se mi zdi. In pol kaj je prevladalo, a se spomniš, a so ostali Da so fanti rekli, da je v redu. To se dobro sliši. Tako je. Kardeljeva ploščad, kot vidite, je trenutno popolnoma prazna. Joker out pa bodo poskrbeli, da bo natanko čez 1 leto tukaj na tisoče oboževalcev in oboževalk. No, fantje pa, čeprav so prečesali celo Evropo, pa se doma še zmeraj počutijo najbolje. Absolutno je tako. Sej, doma je najlepše z razlogom, se reče to, ne? Tako da povsod je lepo. A doma je najlepše. A doma je najlepše. Evo, nov komata, ne? Tako. Ja, lej, za karneval bo mogoče že. Tukaj za Bežigradom so Joker out študirali, se zabavali, družili. Spomini so lepi, kot tudi na vseh preteklih 9 let. Leta 2021, ko smo imeli največ koncertov v Sloveniji, sem si jaz avto predelal v spalnik in z Janom, kolegom, sva takrat najbrž po vsakem koncertu prespala v avtu, v backstageu. Ja, ostali smo pa iskali, kje smo. 20. junija naslednje leto zagotovo ne bomo spali. Družba bo odlična. V prvih nekaj dneh so rockerji namreč prodali karte že v 39 državah po svetu. Največji Joker out koncert do zdaj. To bo v bistvu naš festival, naš karneval. To je nekaj, kar še nikoli nismo počeli. Do zdaj smo imeli neke velike koncerte, ki ali niso bili naši, ali so bili pa v zaprtih prostorih, kot recimo Arena Stožice. Tako da to bo en tak, ko bi Bojan rekel, pod milim nebom dogodek, ki se ga mi vsi zelo, zelo veselimo. Seveda bo pa tudi že čez dan veliko dogajanja. Se mi zdi, da se bodo vrata odprla ob 3 in od takrat naprej bodo razne karnevalske aktivnosti na voljo in pa seveda še drugi izvajalci čez dan za poslušati. Ja, jaz bi rekel, da bo to naš definitivno najdaljši koncert do zdaj. Odigrali bomo absolutno mešanico vseh albumov. Do takrat lahko pričakujete še kar nekaj nove muzike. Tako da bojo tukaj še dodatki. Imeli bomo kakšnega krasnega gosta, ki ga naša tla še niso videla. Tako da lahko tudi ta dodatek pričakujejo ljudje v repertoarju. Celo med vašim koncertom? Celo med našim koncertom. Tako da, ja, definitivno ne bo manjkalo muzike, no, dajmo tako reči.
Jaz mislim, da je to v bistvu kar ključen del tega, da si javna osebnost, ta neka povezovanja, pa to se dogajajo konstantno. V bistvu je zanimivo, ko scrollaš čez internet, pa pač gledaš dobesedno 1001 novico o tem, koga so z nekom povezali, se ti zdi pač totalno irelevantno, pa kad tebe povežejo, te pa kar malo stresa, ker si tako, ne, zakaj jaz. Ampak potem ugotoviš, da ker nekdo drug scrolla, da je v bistvu toliko čisto vseeno, toliko irelevantna novica. Tako da ja, ne vem, zabavno nam je, ali kaj? Smo šli v tem času čez marsikatero ugodno in neugodno situacijo, ki se ti lahko zgodi na koncertu. Tako da smo se iz teh neugodnih naučili, kako jih popraviti, pa iz tistih ugodnih naučili, kako jih ponovno doživeti. Ja, tako bom rekel, ne, to je toliko velika stvar, da nikoli ne veš, kaj gre lahko narobe. In to je v bistvu verjetno tudi največji čar vsega tega, ker ljudje, ki bojo prišli sem, bojo doživeli nekaj isto kot mi, kar se ne bo več nikoli ponovil. In karkoli se v okviru tega zgodi, je pač lepo. Vsak fail, vsak fuš, vsak, ne vem, da pade ven štrom, vse to si bomo pol na koncu zapomnili kot del tega koncerta in del tega dogodka, ki je samo ta. Tako da jaz se vsaj zdaj, kaj eno leto prej, ne bojim ničesar. No, pa tudi to bo naš tretji solo koncert, ki ga organiziramo. Tak velik, tak velik v Sloveniji in mislim, da smo v vseh teh letih nabrali zadosti izkušenj, da to naredimo, koliko se zagre. Nekaj pa že vemo. Na tej grudi, čez točno eno leto, Joker Out praznuje 10. rojstni dan. Vabljeni vsi na karneval. Mi smo tlele par 100 metrov stran od našega prvega prostora za vaje. Za vogalom zares je osnovna šola, na kateri sva se s Pobojči spoznala, kar je nekako prvi dogodek Joker Out, se mi zdi. Tako da se nam je zdelo edino prav, da pač proslavimo 10. rojstni dan tam, kjer smo mi nastali in odraščali. Najbolj tak smotan spomin mi je po prvi daljši turneji s turbasom. Se pravi, ko spiš na turbasu, se vozaš, in ta postelj se nekoliko trese. Ko smo se vrnili domov, se spomnim, da smo si prvo noč vsi v chat napisali, da ne moramo spati, ker se nič ne trese, nobenega hrupa ni. Tako da jaz sem pol kar gledal, kako bi lahko mogoče neko hidravliko pod posteljo naštimo, da bi pa zaveste naštimo. V glavnem, ful enih neumnih idej je padal. Ima še kdo dobre dneve, mesece in leta, pa so to Joker Out, ki so pripravili poseben medijski dan, da bi razkrili, kaj na ljubljanski Kardeljevi ploščadi pripravljajo naslednje leto. Pripravljamo 10. obletnico, svoj največji koncert do zdaj, prvič na odprtem. In ne samo, da pripravljamo koncert, ampak pripravljamo karneval. V bistvu bomo naredili celodnevni dogodek, kjer si bodo lahko ljudje malo dali duška na nekih takih klasičnih ali pa tradicionalnih karnevalskih aktivnostih. Tako da nas čaka en zelo, zelo lep, sončen in ljubezni poln dan. In ta plec v bistvu je poseben za vas, Kardeljeva ploščad, ne? Je, ja. Tam večer smo imeli na zadnje plec za vežbanje. Zelo blizu se je v bistvu začela Joker Out zgodba. Tlele smo tudi študirali zraven, tako da nam je tale travnik več kot zelo dobro znan v vseh, bi rekel, urah dneva in noči. O Nini in fantih seveda lahko preberete v aktualni številki revije Stop.